Enotni trg s svojimi štirimi svoboščinami je zelo velik dosežek Evropske unije. Mirno lahko rečemo srčika EU-ja. Prost prehod meje, izvoz blaga, storitev, izmenjava študentov, to je nekaj, kar nam pravzaprav je danes samo po sebi umevno, je pa zaradi tega, ker je bilo pred 30 leti tako dogovorjeno. Prinesel je blaginjo Evropejcem, 450 milijonov nas uživa danes te koristi. Sam prihajam iz Slovenije, države, ki je odprta ekonomija, kjer izvoz predstavlja 80% BDP-ja, 3/4 tega izvoza je v države EU-ja in pri nas je bilo v eni študiji ugotovljeno, da je efekt skupnega trga, koristi skupnega trga 5-krat večji, kot je efekt od evropskih sredstev, ki jih dobimo iz Evropske unije. Evropski trg, skupni trg tudi poskuša vplivati na globalne trge s svojimi podnebnimi pravili glede delovskih pravic, pravili okoli tudi spoštovanja človekovih pravic. Zagotovo smo se izkazali tudi v krizah, kajti imeli smo skupne raziskave in kasneje nabava cepiva, danes skupaj nabavljamo plin. Pred nami so zagotovo še veliki izzivi, digitalni trg, digitalne storitve, tudi prehranska varnost bo naš veliki izziv v prihodnosti in na številne podnebne izzive krize bomo morali odgovoriti skupaj. Protekcionizem je nekaj, kar uničuje skupen trg in ker se ta dogaja tako znotraj Evropske unije, kakor tudi zunaj naših meja pri velikih tekmecih, bo tudi temu potrebno posvetiti veliko pozornost.